Živijo in dobrodošli v drugo epizodo znotraj serije Preizkušam različne športe. V današnji epizodi se bom preizkusil v plavanju. Zakaj? Zato, ker ste v prejšnji epizodi rekli, da se moram preizkusiti v plavanju. Skratka, preden pa nadaljujemo, moram reči samo eno stvar. Rad bi se vsem zahvalil za vso podporo v mojem prvem mesecu YouTube-a. 2,4 tisoč sledilcev in kar 60 tisoč ogledov. Najlepša hvala vsem in upam, da bodo moje vsebine še naprej všeč vsako soboto ob 11. dopoldne. Zdaj pa pejmo, ne? Valjda je šel spet po en bel monster. Durex, filtin. Daj, zakaj imaš kondome? Ja, za TikTok video. A, okej. Okay. No, sej fair. Za drugega itak ne rabeš, ker ne znaš z ženskami. Štef. Mač, to je to, ne? Kje pa je naša trenerka? Zdravo. Dame in gospodje, Vera Panča, glavna trenerka in predsednica kluba Društva vodnih športov Poseidon Celje. Skratka, kakšen današnji plan? Ja, danes bom tebi in tudi našim gledalcom pokazala, da plavanje ni tako lahek šport, kot si mislijo. Ok, pejmo. Evo, zdaj smo na bazenu, ne? Prijem pa začnemo, Štefan, pokažiti zid. Temu se reče the peak of human evolution, a ne? O, Jezus Krist. Danes se bomo normalno razplavali, kot pri vsakem treningu. Potem pa bomo plavali eno aerobno serijo, potem pa damo poudarek na roke crawl. Plavamo vaje stila, jaz zdaj točno ne vem, kaj je Davidov stil, ampak bomo ugotovili. Pa potem gremo še šprinte za konec, 10x25 stila, pa 10x25 delfin. Na koncu se bo razplaval, pa s tem se bo trening končal. Ko mi čakam? A to je kao trening za začetnike? 400 metrov grevanje! 400 metrov! Misliš, da odplavaš, pa boš... Če ne znam plavat! Bomo vzeli samo tak, da on kot začne 400 metrov, ampak odplava 25, pa gremo na drugo. Ne, ne, ali pa ima več plav, že. Zakaj hladna? Ni, ni, to pa je. Vera! To ni topla voda! Je, je, je. Žapica! Kako gre, Davido? Ja, to sploh ni slabo. Malo se mu mudi, ampak to je kar je redo. Veš kaj, pri tem prsne je zelo pomembno, da drsiš. To pomeni, delaš zaveslaj, pa drsiš. Zaveslaj, pa drsiš. Evo, zdaj imam še očala gor. Majke mi, kada sem Michael Phelps, ampak ne znam pa dihat pod vodo. Kako se pravilno diha? No, v redu. Moraš nad vodo vdihniti, pod vodo izpihniti. Takoj, ko izpihneš, spet daš glavo gor, pa vdihneš, ne? Usta ali nos? Usta, usta. Čakaj, to nisem nikoli delal. Bomo začel štata, ker sem pustil. Katastrofa od kravla. Trudim se. Ti hočeš v vse, da delaš hiter. Ja. Pa ti se moraš naučiti plavati počasi. Potem pa stopnjuješ tempo, pa plavaš hitreje, pa hitreje do maksimuma. Torej počasi, pravilno. Težko. To je tudi, kako se bistim. Zakaj ste to hitro, brez kondicije? Kaj pa, če bi mi raje šli na hrbtno? Tam ni potrebno dihati v vodo. Ležiš na hrbtu, delaš z nogami, pa dodaš temu roke. Lepo, mali prst. Najmanjši problem. Okay. In pa me kličejo ljubljanski Michael Phelps. Ja, to je bilo v redu. To je ful teže, kot sem mislil. Če ne pravilno dihaš, narediš 10 tehle in ko mi živiš. Pa by the way, 2 km skozi tečem, 9 minut imam hitrost. Mislim čas. Delaš je vse preveč krčevito, kot da se bojiš, da delajo pač otroci, ko pridejo na tečaj, pa začnejo vse delati hitro, samo da bi šlo, da ne bi utonili. A si kdaj se dela takole? Ja, sem. A paša, ne? Ja. Paša. Kako sede? Štefan, zakaj me tako stevaš? Ta pozicija res je fucked up. Ok, torej več, kot sem mi rekel, da moram delati dolgo počas. Gremo še enkrat kravel, ampak zelo počasi in pravilno tehnično, a ne? Ja.
Pa, kako je? Ena roka bdi, druga roka dela, pa te izpihuješ. Ti imaš glavo v vodo, pa izpihuješ. Roka vdihneš, izpihuješ. Vera, trudam se, majke mi. Res se trudam. Zdaj sem skoraj tako, nisem znal vdihat. Že pa sem bil, tako da sem bil. Po začetnih težavah smo za Davida dobili plavutke, pa še desko, pa zdaj bomo poskusili, kako mu bo šlo plavanje z desko pa s plavutkami. David, a znaš li sploh skočiti iz štartnega bloka? Mala maca. Fuck, ti da moraš samo obrniti glavo, ne? In ti se bolj kot ne dvigneš v celoti, ne? Ti samo glavo obrneš, da bi lahko vdihnil, pa jo daš nazaj. Ok. Ti moj deska. Evo. Še enkrat. Poslič. Še druga roka. Ok, kravl sem več kot očitno osvojil. Gremo zdaj probat če delfin. Ja, samo če ne znaš dihat, boš utonil. Gremo probat. David! David! A žabico? Ja. To pa lahko. Hvala. Drihi stebac. Vidiš, da plavanje ni tako lahek šport. Vera, koliko je državni rekord na 50 metrov prosto? Ja, Jernej Godec je plaval že 22.19. No, jaz sem ta rekord zdaj podrl. Oh, da te vidim. Vera, sem ti rekel, da bom podaril rekord. Ja, ampak dolžina bazena je samo 25 metrov, ti moraš plavati še nazaj. Še nazaj? Ja. A me ti fucking še plavaš? David, to je diskvalifikacija, ti se moraš dotakniti s obima rokama, ne samo s eno. David, tole je bilo veliko boljše kot prej. Hvala. Ja, samo zdaj pojdi plavati. Prosim? Ja, trening se še ni končal. Pojdi, pojdi. Okay. Odlično. Tak, tak, tak. Do konca. Hop, hop. David, kva je tista stvar, ki je najbolj zaslužna za tvoj napredek? Moja trenerka Vera. Hvala, Vera. Pitu vodu, stoj! Pitu vodu! It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh, Vera! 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 Si cool? Zakaj si padla? Zakaj si padla dejansko? Se ne, ti si me potegnil! Nisem, ti si padla! Greva čim prej! Greva čim prej!
Greva čim prej. Dala boš roko, ampak ne bom te potegnul. Ne bom te potegnul. Ampak jaz tako malo potegnul za zebancija. In pa kao, da potegne! Za konec pa še en kratek intervju z Vero. Pa začnimo. Prvo vprašanje, kuk dober učenec sem bil? Odličen. Super. Najljubša plavalna disciplina? Prsno. Okej. Okay. Vaše glavne tri vrednote? Vztrajnost, poštenost in veselje do dela. Kaj vam pomeni oziroma predstavlja plavanje kot šport? Moje življenje. Okej. Okay. In vaše zaključne misli našim gledalcem? Ukvarjajte se s športom, ker to je nekaj najboljšega, kaj obstaja. Ok, Vera, najlepša hvala za dosti veli čas za mene in za dobro tepto. Če pa kdorkoli od vas išče kak dobro provalnik tudi tukaj v Celju, prite sem, da se reče društvo. Vodnik športov Posejdon. Vera je super in tudi ekipa je super, tako da ja. Hvala vsem za ogled tega posnetka, kot vedno, dejte prosim lajkat, šerat, subscribat, predvsem pa napišite v komentar, po katerem športu naj se preizkusim naslednjič. Se vidimo prihodnji teden v soboto ob 11. Evo je na kepca. Drugač, danes ga ptički malo vizi čvikajo, a? Pogrešam jih. Tisto, ne? Ja. Ali veta piha?